zdaj verjetno pač porekoč na katerem koli predavanju ste bili, pač ne vem, od DPU-ja v Živkotu in tako naprej, je kakršnakoli že bila tema, pač je na neki točki pač stvar vešla pač na tematiko nasilja, pač nasilje se je pojavil kot objekt. Je bil pač omenjen zmeraj, ampak če bi vas zdaj vprašal, pač kaj je nasilje, to verjetno večino od vas ne bi imel nekaj natančnega odgovora. Pač. Kar je potrebovalo temu, pač, da nasilje kot tak nikoli ni postal specifičen objekt pač raziskave kot take, da zmeri zgolj pač kot nek sekundaren fenomen, bodi si pač ne vem, kot učinek ekonomije, kot ne vem, neka sekundarna instanca poleg ideoloških aparatov države, nekaj, kar je nekonstitutivnega za družbo, skratka je pač postavljen v nek periferni položaj, kar verjetno izraža pač neko splošno logiko, ki pač pravi, da se da je nasilje nekaj slabega, nekaj, kar pač poteka izven pač normalnega funkcioniranja na družbenih razmeri in kot tak, kot tako je pač tudi pač, ne vem, ni moglo pač se neka ta ideologija pač preselila v epistemologijo. Če pa se v Nemčiji govorili, je pa pač po vsej verjetnosti se poenotil z neko verzijo pač pojma represije, o katerem bom govoril tudi danes. No. In ja, no, s tem pomislekom sem pač napisal pač koncept za letnik. Zbrali smo govorce pač ne, iz več različnih slovenskih področij, to kar bo naprimer sam dan govorce, pa se verjetno se nikakor ne bo pač skladal s tistem, kar bodo govorili drugi. Zdaj čisto od ljudi, ki bomo tukaj nastopali, ki vredo danes sem jaz, pol naslednji teden sledi Aleš Mendižovs, ki je rekel, da še ne ve točno, o čem bo govoril. Potem kaj mislim, da je Emina Cvar, potem imamo Aleša Bunto, Martina Krguta, Maruša Nardani, Nardoni, kdo je še? Mambuani Sosinanoviča, no ja, pa pač, a ja, Luka Lisjak, pa obeta se še, da je pač, oziroma smo zaenkrat v pripravi, razmišljamo o dogodku, ki pa pač ni zagotov, ki pač potekal v okviru pač teh predavanj, namreč nekako, ker pa bleja okrogla miza o naborništvu, se bo okrogla miza, se... Ja, ja, tako, ja. Da in naborništvo. Tako da potem pač več o kratkem. Pač to splanirano še ni, no. Ostale govorce bomo pač najavljali pač en teden prej ali nekaj tazga. Pač v glavnem pač stvar bo pač potekala tukaj pač vsak četrtek ob 7. večer. Po vsej verjetnosti je to za neko predstavitev koncepta dovolj za letnega kot tazga in posledično bi se jaz kar predstavek sam predavanju, pač videli ste lahko, da je naslov topologija nasilja, ako naslovo bom nekaj več povedal kasneje. Zdaj, začel pa bi z enimi parimi pomisleki. Zdaj, kakšno leto nazaj, leto pa pol, pa nekaj tazga, sem imel tukaj predavanje, v katerem sem načeloma pač povzel ugotovitve, ki sem jih podal v diplomski nalogi z naslovom teorija nasilja fascinacija. In zdaj, eno leto pač potem je ta zadeva pač šla kot knjiga, kot se tukaj že omenil. In konceptualizacije se pač niso bistveno spremenile, ni nekih velikih dodatkov, nekih sprememb, mogoče pač premestitev, sploh v konceptih noter, ne. In načeloma pač tema potem pač današnjega predavanja ostaja zelo podobna, kot je bila pač tema predavanja v istem prostoru pač pred kakšnim letom. Posledično me je strah, da nimam zapovedati pač nečesa pretirano novega. Po drugi strani, pač po vsej verjetnosti se nas je tukaj pač, in da so pač na inštitucije, ko so živ razkovatelj, CDS ali pa radi študent pač na tako intestuozno povezane, da je marsikdo pač, ne vem, član večjih institucij naenkrat. Tukaj pač, ne vem, se spremlja vsaj to, kar sem pisal na radi študent. In teme tudi, na primer, so bile tam načeloma vezane na isto problematiko, kakor sem je obravnaval takrat pač pri prejšnjem predavanju in na predavanju danes. No, sem imel na začetku neko dilemo, kaj v bistvu pač sploh povedati. Zdaj, mislim, da je nekaj še, je vse vratelno, da je pač, če se takrat nisem obravnaval. No.
Zdaj, pomislek številka dve, ki bi ga imel, je, da je bilo nasilje, kakor sem se z njim pokvarjal do zdaj, je pogosto pač, ne vem, izpadel kot nekakšen goli polemičen pojem. Zaradi tega, ker sem se ukvarjal z njim zmeraj v navezavo na določeno moralno ekonomijo, se pravi na tisto, čemu sem pač sam pravil, tvorbo moralnih rezerv, se pravi nekih instanc, ki se jih jemlje kot neka vrednostna zagotovila, katerih se ne sme prekršiti, katera je pač treba ubraniti, pač ne vem, po možnosti pač z nasiljem, ampak sama po sebi pač nimajo pač nekih predikatov nasilja. Ne? In zdaj v tem oziru se je zelo hitro zgodilo to, da je prišlo, da se je pokazalo, da so te same pač moralne rezerve, sama ta moralna ekonomija načeloma pač poseduje pač, oziroma je kreirana prek določene oblike nasilja. Ne? In posledično se je celoten spektr fenomenov, ki sem jih preučeval, pač, ne vem, na nek način bil razglašen za nasiljem, kar pride potem pač v neke teze, ki na prvi pogled pač banalna, da lahko pač rečemo, pač vse je nasilje. Ne? Teza, ki je lahko banalna, tako kot pač, ne vem, če govorimo o Althusserju, pač iz glede ideologije, ko rečemo, pač vse je materialna praksa, ritualizirana, ergo je vse ideologija. Ali pa, če gremo na primer na Foucaulta in rečemo pač, da je preprosto vse je razmerje sil, vse je oblast, na Nietzscheja rečemo pač, vse je volje do moči, pridaja vse prav pisava ali kakorkoli že naprej. Ne? In to očitno na nek način pač zamegli samo problematiko, se zdi, da se ne da pač, če gremo izven polemike, pač ne povedati nič pametnega, ne? Oziroma da bi pač sama dikcija tega, da pač ja, vse na nek način pač vključuje nasilje, ne nasilje ne obstaja, potreboval neke dodatne distinkcije. Tudi če pogledamo zdaj pač te avtore, ki sem jih omenil, imamo že, ne vem, so dodatne distinkcije dejansko vlekli, ne. Če imamo pač Althusserja, imamo znotraj pač razliko pač že med ideološkimi aparati države, pa spontano filozofijo znanstvenikov, imamo že pač na primer dve pač različni pač dikcij ideologije, ki delujete na nek način pač drugače. Če imamo Foucaulta, imamo tukaj pač disciplinsko oblast, biopolitiko, suverenost, skratka spet določene tipe oblasti, ki so pač vsi po vrsti oblast, ampak pač ne vem, v osnovi deluje po popolnoma drugačnih principih, če se med seboj spajajo, če se srečajo, je stvar pač zgodovinskega konteksta, nikakor pa ni nujno in pač nimajo iste logike. Se pravi, ni, ne gre, za, če rečemo vse za oblast, če uvedemo neke dodatne določile, ne gre pač za nek prazen pojem. Zdaj isto pa velja pač nazadnje tudi za Nietzscheja, kjer imamo pač kot prvo pač razliko med aktivnimi in reaktivnimi sili, pa potem pač ne vem še med dvema momentoma, ki razmerje med silami nadoločita, to je pač afirmativna in negativna volja do moči. Pač, če že vse ne, volje do moči, vsakakor ne gre zmeraj za isto obliko volje do moči. Ne. Zdaj, prav o Nietzscheju specifično bi nekaj povedal na koncu. Zaenkrat bi samo pač, ne vem, pač ta drugi pomislek sklenil s tem, da pač ne vem to, da rečemo, da je vse nasilje. Načeloma ni slaba teza, če pač van pač v samo tezo pač ne impliciramo do pač določene dodatne pač ne vem, razmejitve reze in tako naprej. Zdaj, tretja težava, oziroma tretji pomislek, se veže na pojmovanje nasilja, ki se ga ne veže na represijo, oziroma na tisto, kar se v osnovi pač pojmuje kot negativnost, ampak se ga zveže na produktivnost, se pravi na nekaj, kar ima konstitutivno funkcijo, na nekaj, kar ustvarja. Zakaj pač ne, ok, vse večino klasičnih tez v nasilju je nasilje preprosto pač poenotilo z represijo, tako od, ne vem, Freud, marksizem pač najbolj pač očiten primer. In vsi po vrsto pač nasilje definirali v neki kritični noti, se pravi v smislu pač, ne vem, odpraviti represijo. In represija je bila tukaj pač zmeraj pač definirana oziral na neko potencialnost, ki jo neka stvar poseduje, ki potencialnost, ki teži k aktualizaciji, to je naprimer lahko težna k ustvarjalnosti, kot naprimer pri Chomskemu, Goni, kot v kakšnih drugih teorij, ampak se pojavi z neke druge strani pač neka sila, ki pač neko to potencialnost, ki pač ne za človeka tako ali drugače pač nujna, zatre jo pač pospravi, jo pač ohrani v notranjosti, ki se ne izraža.
Zdaj, to je v osnovi kakšna teza, to je, kot sem rekel, kritična teza, se pravi o nasilju, ki ga poveže z odpravo nasilja kot njegovim drugim poljem in pač predvsem s pojmom emancipacije. Ampak sam pojma emancipacije, naprimer, pač sploh ne priznavam, se mi zdi pač najbolj brezvezen koncept oziroma sploh ne koncept, ki bi si ga lahko spomnil. Namreč zmeri teži k temu, da pač, ne vem, na nek način povnanimo pač neko notranjost, ki obstaja še pred svojim umom, gre po drugi strani, po mojem, zmeraj pač preprosto za neko razmerje sli dominacije, onkraj katerega pač ni pač dobene druge realnosti, so zgolj pač konstelacije, v katerih pač, ki so pač absolutno pozitivno opredeljene, brez tega, da bi pač mogoče pač neka zmožnost, ki bi se mogla povnanjiti. Mislim, na vse zadnje človek tudi zmožni crkne, pa zaradi tega ne govorimo, da se pač izvaja nad njim represija, zaradi tega, ker ne crkne. Pač predvsem ne gre za to, da bi pač mogli iskati pač neko pozitivnost, ki jo trenutno še ni, ki se bo šele aktualizirala, ampak da govorimo pač najmo konstelacije, ki so pač vzpostavljene, ki so bile vzpostavljene, prihodnost pa na nek način zaradi retoričnega značaja zgodovine pustimo odprto. Pač, ni nujno, da bo vedno kapitalizem, ni nujno, da se bo zgodil komunizem ali kakor v takšnem smislu. Zdaj, ampak, če nasilje ni pojmovano kot zatiranje, ampak se vedno veže na neko pozitivno, se pravi pač na neko produkcijo, s tem naletimo na novo težavo, da bi preprosto lahko, namesto da bi govoril o nasilju, da bi govoril o nekem postajanju. Pač, postajanje kot produciranje, načeloma, če nimamo represivnega momenta, se zdi, da o nasilju zelo težko govorimo in posledično pač se nasilje spoji s pojmom postajanja, z gibanjem, spet postane prazen pojem, spet vse postane nasilje in spet ne moramo povedati česa. Zdaj, pokazal pa bom, da ne gre za kakršnakoli postajanje oziroma da to postajanje neko pač specifično formo, neko specifično obliko, da vsekakor ni pač naprimer nek običajen organski razvoj, pač neke stvari, ki bi pač se brez posredovanja določenih zunanjosti pač potekala naprej in bom iz tega izpeljal pač naprej nasilje, pač bom nadaljeval pač zdaj skratka. Po teh pomislekih, se pravi predvsem po drugem in tretjem, ki sem jih navedel, se očitno pač pojavlja vprašanje, kaj bi bil nov kriterij konceptualizacije nasilja, ki obenem ne bo ne polemičen, kot je bil po drugem pomisleku, obenem pa tudi ne bo temeljil na represiji, ampak bo vezan na teorijo nasilja, ki bo pač absolutno produktivna, oziroma pač zveže se tudi pač s pozitivno teorijo oblasti upokojenja in tako naprej. Zdaj, ta osnovna pač produktivna teorija je osnova, izpeljal bom tekom predavanja, enkrat bom nakazal, pač, zakaj se gre specifično, pač, potem kar bom pač bolj izpostavil par aksiomov, ampak načeloma se bo pa problematika tako ali tako pač postavljala pač, pri vseh tematikah, pri katerih bom šel. Zdaj, kriterija, če rahlo prehitevam, pred katerih bom to novo logiko naznačil in so med seboj pač vsekakor soodvisna, pač ne funkcionirata drug brez drugega, sta pa dva. Prvi je ta topološki, zato tudi pač naslov topologija nasilja, kjer se vežem na produkt in mesto možnega produkta, se pravi na produkcijo neke oblasti in pa na mejo, več bo jasno zmagal. In drugi kriterij je ekonomski kot način produkcije topologije, oziroma pač topologije, kot pač, kot sem rekel, pač pokazal bom, da bo pač nasilje zmeraj pač funkcionira v neki prostorski schemi, posledično pač topologija pa pač je veda o prostoru, ne. In zdaj, če bi se kar direktno spravil, oziroma, ok,
Najprej pač bom delal te dva kriterija, nakarjam pač kot tretjo in zadnjo točko, ki bom nekako razsepil v dva dela, pač bo peljal pač neko tipologijo nasilja, kjer bom pač vzpostavil tiste distinkcije, ki pač preprečujejo temu, da bi pač nasilje zapadlo v neko abstraktno prazno zvonoč, v kateri so vse krave črne in tako naprej. No. Pač pokazal določene poante na primeru Ničeja, med drugim pa tudi na določene kipse, ki na nek način izhajajo iz neke Deleuzovske teorije, verjetno tudi iz Ničeja samega, no. Predvsem pa pač ne vem iz Deleuzove interpretacije Antikrista. No. Gremo potem kar k topološki sferi oziroma k topološkem kriteriju. Pri pojmovanju nasilja, ki sem ga do zdaj uporabljal, pač karkoli sem pisal, karkoli ste lahko brali, je dostkrat prišlo do nekega razumevanja, nerazumevanja, da se ni vedel, zakaj točno spoh pač določene fenomene označujem za nasilje, za nasilne. Stvar je pa preprosto v tem, da sem se navezoval na neko zelo specifično filozofsko tradicijo, da je pač pojmovanje išlo iz neke zelo specifične provenjence filozofije, pri katera so pač te traditve absolutno jasne, ampak drugače pa ne. Naprimer, da sem pač, ne vem, sem se pogovarjal s folkom in sem pač rekel, da je nekaj nasilno, ker je ker predstavlja vnos arbitrarnosti v prazno površino. Verjetno pač, ne vem, se potem ne ve absolutno nič, kaj bi pač to impliciralo kot tako. Ne. In je pač brez nekega filozofskega konteksta je pač teza res pač nejasna. Ne. Zdaj, da nek izvoren kontekst, v katerem sem začel tvoriti svoj pojem nasilja, je v osnovi Derridajeva filozofija, predvsem ja, njegova kritika fonocentrična metafizika, kakor da je počel kaj drugega kot to, katera schema bi zdaj na začetku predstavil čist kot neko pač, polemično osnovo, da pokažem lahko pač kakšen je pol zamik naprimer, pač pri novi teoriji. Ne? Zdaj, pri Derridaju načeloma vemo, zakaj se gre. Pač, ne vem, gre se za razmerje med govorico in pisavo. Najprej govorimo, potem pišemo, pišemo zgolj slučajno. Smisel pač, ne vem, obstaja sam po sebi, brez materialnega opisa v označevalec, neposredno ga izraža govor, pač, ne vem, reprezentacija, ki veže govor na reprezentativne funkcije govora, ki ga veže na smisel, je načeloma tako bližji. Tako blizu pač, ne vem, samem pač izreku, pač samem smislu, načeloma pač med govorom in smislom pač velik del filozofske tradicije pač spoh ne dela pač neke razlike. Zdaj, ne mislim se obadati s tem, zakaj točno je, koliko so pač Derridajeve pač teze tukaj pravilne, preprosto gre za to, da pač, ne vem, da neka formalna logika, ki je bila pač, ne vem, pri njegovi kritiki pač metafizike prisotna, služi za okvir za moje ponovanje nasilja. Zdaj, redu, če govor pač v tej logiki pač neposredna reprezentacija smisla, ki spoh ne deluje kot reprezentacija označevalec, ki spoh ne deluje kot označevalec, ampak je pač direktno pač že spojen z označencem, je vloga pisave sekundarna, je izvedena, je nekaj, je v bistvu kar neka sekundarna tehnika, ki razširi polje komunikacije, preprosto za tiste, ki pač niso prisotni zraven, ko je pač neka izjava izrečena, se pravi, na nek način pač pisava implicira možnost odsotnosti govorca, možnost odsotnosti naslovnika in tako zalje. Se pravi, na nek način pač ločena od konteksta govora. Pač ne vem, kot je Derrida pa sploh pokazal, ne vem, signatura dogode kontekst je, pač ne vem, karkul tekst, pred katerega se da tudi pač, ne vem, določene konceptualizacije, ki jih ima nič, naprimer z interpretacijo in s tem pač osnovati za neko zelo materialistično osnovo, pa dejansko poenostaviti, kar se slišam, če govorimo o Derridaju, pač bizarno, no. Vem, kako je pisal. Zdaj, ja, ok, v redu. Pisava torej je pač neka sekundarna tehnika, ki je v razmerju dogovora in smisla zunanja.
Se pravi, tako in v začetku dobimo neko razliko med zunaj in znotraj. Znotraj je opredeljen kot enotnost smisla in glasu, zunaj je opredeljen kot instrumentalna funkcija pisave, pač kot podaljše komunikacije. Zdaj, problem je, ker se pisava načeloma lahko loči pač od svojega pač konteksta, pač zapisa, da govorec ni prisoten, ni prisoten naslovnik in tako naprej, oziroma pač izvorni naslovnik je lahko prisoten nekdo drug. In posledično pač pisava lahko dobra in slaba, pač vsaj v klasični metafizični schemi. Dobra, v primeru, če smisel, ki je bil izvorno mišljen, v okviru pač neke izjave, posreduje adekvatno, če deluje zgolj na način pač tega reprezentativnega podaljška, ki funkcionira po modelu podobnosti, se pravi najprej smisel, ki ga direktno izraža govor, ki ga potem sekundarno v sferi tehnike izraža pisava. Lahko pa je pisava tudi slaba. Zakaj? Ker je enkrat ločena od konteksta, v nekega pač izvornega konteksta, nekega sporočila, lahko pride do preinterpretiranja. Se pravi, ta pač predpostavljen izvorni smisel se na nek način lahko zabriše. Še hujše to je, da se ta pač zabris, ta zamenjava pač notranjosti smisla lahko kaže kot ta dejanski pač smisel. Ne. Se pravi, nek simulakr, ki se dela, da je pač neka resnica, ampak v bistvu je zgolj pač laž, ki se kaže kot resnica. Ne. In to je pač, ne vem, v okviru pač klasične metafizike pač sigurno zgreh. Pač pisava je pač, ne vem, od Platona naprej iz Fajdrosa. Ja, Fajdrosa pač je prevzame vlogo nekakšne pač patologije, no. Potem prek Sosirja in pač skupno poznamo, no. Zdaj, iz tega, kar sem povedal, lahko načeloma pač povlečemo prvo topološko distinkcijo, se pravi, imamo neko notranjost idiličnega reda, v tem zmeru, v tem primeru pač govora in smisla, in pa zunanjost pisnega elementa, ki se lahko sprevrže v nasilje, deluje proti smotrnosti tega, kar je noter, se pravi, smotrnosti v smislu, da bodi si, da deluje proti samorazvoju nekega pojma, neke resnice, pač ne vem, s tem, ki posreduje nekaj zunanjosti, bodi si, da pač preprosto deluje proti neki inerciji, ki bi kot neka platonska ideja pač obstajala v primeru, deluje skratka z nekim nasiljem. Ne. Mogoče, če se malo vrnem nazaj, ko sem prej rekel, da pač dobra pisava deluje pač po modelu podobnosti, je ta slaba pisava, ki vnese pač, ne vem, kvarek smisla, saj v tej dikciji pač ne deluje pač prek sistema razlike, se pravi, pač pojavljajo se pač elementi, ki so zgolj pač v nekem negativnem antagonističnem razmerju. Vsekakor so različni, pač ne funkcionirajo, še zmeraj pač neko pač pozitivno sravno iz tega pač odnosa pač ne razlike pač sledujejo. Zdaj, ok. Prva topološka definicija zunaj znotraj, ne. Zdaj, kaj tukaj pomeni notranjost, ne? Notranjost pomeni nek tip obstoja, ki lahko obstaja sam zase, ki se naravno razvija, ki poseduje neko nujnost, brez posredovanja nekega naključja. In naključje je pa ravno tisto, kar je vezano na zunanjost, se pravi na napisavo, na tisto, kar vnese neko spremembo v interpretaciji, nekaj, kar je vezano na materialnost označevalca, na materialno prakso, lahko rečemo z Artiserjem, se pravi nekaj, kar gre stran od nekaj pač predpostavljene idealnosti, ki naj bi notranjost pač posedovala od vsega začetka. Zdaj, in ta logika se načeloma govora pisave, saj pri Derridaju pač preslika čez celoten diapazon pač drugih distinkcij, ne vem, med naravo in institucijo pri Rousseauju. Zdaj seveda pač tukaj obstajajo pač različne interpretacije, kar se tiče Rousseauja, pač ne spoh z Artiserjem, pridemo na neko pač drugačno misel, ste lahko brali v tele, pač ne, v njegovih predavanjih, v razpravi o vzorih in temeljih neenakosti med ljudmi, ki pride pač tudi zdaj po krah in poti zida pri literi. Ampak v osnovi, ja, pač distinkcija je taka, pač zmeraj pač med nečem, kar je nujno,
kar je notranje, in je medtem, kar je naključno, kar je zunanje, zgolj slučajno pač udira, pač v notranjo, s tem jo potvarja, in vnaša razliko. Zdaj, z tega lahko pač potegnemo drugo topološko distinkcijo, ki je še zmeraj vezana na to klasično metafizično zasnovo. Namreč se gre za neka nujnost notranjega razvoja na eni strani in značaj upada, ki je pa vezan na nasilje in zunanjost. In tukaj se lahko pač, ne vem, je nek zanimiv primer iz 18. stoletja, v katerem govori Foucault v Družbo je treba braniti, mislim, da predzadnje predavanje, specifično o distinkciji med divjakom pa barbarom. Namreč divjak v 18. stoletju je pač rusojski divjak, nekdo, ki je postavljen pred družbo, nekdo, ki pač, ne vem, postopoma pač vzpostavi pač razmerja trgovanja, menjave, ki producira, ustvarja, nekdo, ki je skratka pač nenasilen, zmeraj dober in tako naprej. Po drugi strani je barbar kdo? Barbar ni nekdo, ki bi bil pač postavljen v razmerju do družbe, ki bo šele prišla, se pravi, ki je postavljen v naravo. Barbar je zmeraj nekdo, ki je postavljen v razmerje do civilizacije, ki že obstaja. In pač, ne vem, in barbar pride iz ropa, pač, ne vem, izvede dominacijo, rekonstruira družbo in tako naprej, ne. Se pravi, pač, ne vem, na nek način pač pooseblja, pač, ne vem, vse te dikcije, ki nasilje izvrečajo v zunanjo, spred katerimi se je treba braniti, ne vem, če pogledamo pač te številne teze, ki so kaj, ne vem, socializem ali barbarstvo, pač naprimer imamo pač nek pač emancipatoren, progresiven razvoj, pač ne vem, ki teži k socializmu, na drugi strani imamo pač, ne vem, če ostane v kapitalizmu prišlo barbarstvo, pač neko apokaliptično grozenje, pač v osnovi pač moraliziranje. V bistvu, ne vem, če se govori pač o problematiki beguncev, se pogosto pač, ne vem, naletimo pač na retoriko, kjer so pač, ne vem, begunci so pač barbari, ki pridejo pač, ne vem, v nek civiliziran red, pač v naše nasilje, posilim do naše ženske, kar se občasno res zgodi, pa razbili naše vrednote in tako naprej, ne. Skratka, imamo pač neko razliko med nečem, kar je notranjim, homogenim, idealnim redom in pa, na drugi strani nekim pač upadom, pač katero funkcijo pač prevzame lahko tako rekoč kdorkoli, no, pač v določenih diskurzih, ki so zadnje čase aktualni, pač begunci. Zdaj, ampak, barbar tukaj je res nekaj zunanjega, ne. Namreč, pogledamo to metafizično schemo, v kateri govori Derrida in v kateri pač načeloma govori tudi Foucault v Družbo treba braniti, se razmerja med zunaj in znotraj, medtem na to idealno notranjostjo in nasilno zunanjostjo, zelo hitro začnejo stapljati druga v drugo, pač ne, pride do nekakšne spirale, no. Derrida govori pač o prazdi, naprimer, v gramatologiji. Namreč, kako pride do, sploh pride do formacije te notranjosti, ki ne bi jo neka zunanjost pa sekundarno začela kvariti. Mar gre res za nek organski razvoj, ki pač bodi si pač, ne vem, pač poteka pač, ne vem, na način družbene pogodbe, pač z individuov, ki pač, ne vem, na podlagi njega sporazuma pač ne sklenijo, da bojo pač ustvarili družbo, na podlagi svobodne volje. Gre mogoče res za nek organski pač, ne vem, razvoj, za neko teleologijo, se pravi pač zgolj pač aktualizacijo nekega cilja, neke potencialnosti, ki je bila že vsebovana v notranjosti neke stvari, pač tiste stvari, ki jo pač slučajno označimo za notranjo. Ampak gre po drugi strani mogoče za formacijo, ki je tudi sama zgolj prisotna skozi to, o čemer govori Derrida kot materialnosti opisa, se pravi v nekem nujnem poteku skozi zunanjost, v neki pač materialni produkciji, v materialni praksi, oziroma če še zaostrimo, a je mogoče sama pač konstitucija družbe, kaj druga kot barbarstvo, ki potem pa ne jebe od drugega barbarstva, pač, se pravi samo pač neko razmerje dominacije že
na katerem pač, ne vem, gre zgolj pač, za sekundarno dominacijo v razmerju od primarne dominacije, naprimer pač, ne vem, z nekim pač upadom ali kakorkoli. Ja, pač, jaz mislim, da ja, no, pač, načeloma pač, če pogledamo zgodovino, pač, ne vem, modeli pač, ne vem, v nekem organskem razvoju, neki pogodbi, pač načeloma pač ne najdemo dobenega dejanskega pač primera. Zmeraj je šlo pač, ne vem, za določeno pač razmerje oblasti in posledično za isto pač arbitrarnost, ki je bilo, pač, ki je bilo v osnovi pač pripisano zgolj pač nekem pač polju, ki je bilo pač zunanje opredeljeno. Posledično tukaj nimamo več ene notranjosti, ki jo slučajno reprezentira in dodatno akumulira neka dobra zunanjost, temveč dve notranjosti, kjer je vsaka formirana in obstaja zgolj skozi akt določene zunanjosti, skozi določeno materijalno prakso, skozi določeno dominacijo. V bistvu lahko isto rečemo, da imamo samo ali dve notranjosti ali dve zunanjosti, ker se načeloma sama ta pač dikcija pač, o neki notranjosti družbe, ki se ščiti pred upadom, ki sama ni posredovana pred zunanjosti, se načeloma porazgubi in pač notranjost, zunanjost otaka pač in vsaj v tej schemi, ki predeluje pač nujnost proti naključju, ne nasilje proti nasilju, načeloma pač postane zelo prazen in zgrešen pojem. Zdaj, zakaj po drugi strani pač, ne vem, se določena ena od teh dveh sil, ena od teh dveh notranjosti, zunanjosti, kakorkoli že kaže kot notranjost, kot ta, kako model, ki ga bilo treba, pač ne, druga moral, druga pač zunanjost pač posnemati, se po ne oblikovati, je preprosto zaradi tega, ker gre za določeno razmerje, kjer je pač, ne vem, določena sila se pač postela na hierarhično nadrejen položaj, kjer je pač ena notranjost, pač ne vem, centralna lahko rečemo, druga notranjost, ki vsekakor ni njen pač, ne vem, posmeti, ki zmeraj je pač na nek način pač, ne vem, njena razlika, je pa pač, ne vem, v razmerju do nje pač periferna, no, pač podrejena. In posledično kar nekrat pač ta oba nrja, obe notranjosti pač, pač nastanete na podlagi nekega pač arbitrarnega vnosa prek zunanjosti. Razlika med zunaj in znotraj pa v bistvu razlika med močnejšim in šepejšim zunanjim, močnejšim in šepejšo silo, silo, ki vlada in silo, ki je vladana. No, in iz tega pride potem pač ne, tretja topološka distinkcija, ki to schemo topologije spreobrne. Se pravi, kar naenkrat ne gre več z razliko med dobro notranjostjo poistovetjeno z nujnostjo in slabo zunanjostjo poistovetjeno z naključjem, ter več za razliko v razmerju moči. Za razmerje moči. V katerem razmerju pač ne vem, sila ena, pač oziroma prva sila sama sebe razume kot notranjo v razmerju do sile dve, in sila dve pač ne vem, istočasno pač razume sebe kot notranjo v razmerju do sile ena. Se pravi, druga druga zmera je pač razumete na določen način zunanjosti, pri čemer pa pač, če pogledamo pač sam mehanizem, konstitucije te sile pač v obeh primerih pač načeloma pač poteka pač na isti način, se pravi, na ključnosti dominacije, arbitrarnosti, podrejenosti, vladanja in tako naprej. Zdaj, posledica, ki z tega sledi, je, da če mu pač dve sili naenkrat, ena sila nujno zamejuje drugo pač, ni pač, ne, na nek način pride do neke zamejitve med njima. In pač ravno pač iz tukaj pač potegnem mejo. Mejo kot tisto, kar lahko pač označim kot pač prvi kriterij nasilja. Se pravi mejo, ki je res pač vnos pač arbitrarnosti v prazen prostor, kot sem prej rekel. Pač v smislu, da pač ne, neko razmerje med silami nikoli pač ni nujno dano, je pač naknadno povzročeno in vsekakor pa pač je zamejeno zmeraj pač od druge sile, pač
vlada med njima pač neko pač, razmerje, ki je pač negativno, pač ne vem, zgolj pač v osnovi pač razmerje, pač ne vem, v vsakem primeru pač tvori pač vsaka sila, pač neko pač svojo pač pozitivnost, ne gre za represijo ali karkoli, ampak preprosto za nasprotovanje. Zdaj, glede interpretacije, razmerja med silami, načeloma lahko najdemo dve verziji. Ne? Pač prvo interpretacijo sem načeloma pač obravnaval pri prvih dveh topoloških distinkcijah, se pravi v klasični schemi, ki potegne ostro ločnico med, med nasilnim zunaj in dobrim znotraj. Pri čemer je, kot sem že večkrat povedal, pač znotraj opredeljeno kot pač področje reda, ki ga je potrebno v zunanjostjo. Lahko je pač določen kot nek tip procesa, ki ga je potrebno zarovati pred aktualno političnimi kvarki, ki pač trenutno obstojijo, naprimer pač pred silami kapitalizma. Lahko je pač razumljen kot pač preprosto pač kot nek konservativizem, v smislu pač treba je ohraniti takšno družbo, kjer je, kjer so vrednote pravilne, kjer so razmerja pravična in podoben narifari. No. Tukaj v osnovi naletimo na tisto, kar bo Balibar v svojem tekstu nasilje, idealnost in krutost označil pod konceptom preventivnega protinasilja. To je, se pravi, strah pred barbarstvom, obrambo civilizacije, družbo treba braniti, znanje nasprotniki in tako naprej. Zdaj, seveda nikoli ne gre dejansko za neko tako razmerje, pač, kjer se zgolj pač, ne vem, brani pač, notranjost pred neko nasilno znanjostjo. Pojem pač, preventivnega protinasilja oziroma pač sama ideologija, na katero se ta pojem navezuje, ki jo pač designira, je v osnovi pač mistifikacija, je moralna zameglitev pač, ne vem, pač osnovnih mehanizmov, od katere do formacije družbe, do preproducirane družbe in tako naprej ta sploh prihaja. No. In bo naprimer naprej tudi neuporaben z neko adekvatno analizo mehanike sil, kot bom pa pokazal, si pa načeloma bo lahko pač, ne vem, to podobo preventivnega protinasilja, v bistvu tako vrekoč pač, ne vem, saj danes, ko je v glavnem pač, ne vem, ko velik del levice pač, ne vem, govori o tem, da je pač, da se je treba pač, ne vem, nasilje kritizirati in tako naprej. V osnovi se pač, bomo zmerje pač naletelo ravno na to schemo preventivnega pač proti nasilja. Če že bomo nasilni, bomo to zaradi tega, da bomo pač na neki točki pač prišli do nenasilja. Kar ne, tako dikcijo najdemo tudi v rdeči knjižici, kjer je pač, ne vem, malo zapiše pač mi se bojujemo zaradi tega, mi bijemo vojno, ki je nujna zaradi tega, da bomo odpravili vse vojne in tako naprej. Zdaj, ponovali so ravno te vojne pač najbolj brutalne, ker kar ima Karel Schmidt v pojmu političnega pač dobro poanto, ki se je potem pač ja tudi pokazala, ne vem, v drugi svetovni vojni in pa pač vseh humanitarnih vojnah, ali Irak in tako naprej. No. Zdaj, druga interpretacija razmerja med sil, ki ni moralna, ki mislim, da je adekvatna, govori preprosto prek v nekem asimetričnem razmerju med silami, o meji, kjer pač ena sila zamejuje drugo. Zdaj, mislim, nujnosti meje, pred kjer pač, če hočemo pač pet teorijo nasilja, ki ni vezana na represijo, pač res potrebna, bomo kasneje oblikoval dva tipa nasilja, se pravi tukaj zdaj že na nek način prehitevam in napovedujem pač tisto tipologijo, ki bo služila kot zadnji del predavanja. In to je sicer reproduktivni tip nasilja, ki ponovno pač stalno vzpostavlja pač eno nizko mejo, pač isto razmerje nasilja. In pa produktiven kot tisti, ki prostorska razmerja na nek način premeša, ki pač popolnoma pač spremeni neko topologijo, ki ni zgolj pač premešane znotraj pač preddanih položajev, ki je dejansko pač produkcija nečesa novega.
In s tem pač ne vem, to bom navezal na Nietzscheovo razliko med negativno voljo in afirmativno voljo do moči, s tem, da bom pač pokazal, da pač, ne vem, sam termin negativne volje je na nek način zgrešen. No. Oziroma je uporaben, ampak je ga bilo vsaj na nek način pač potrebno preoblikovati, zaradi tega, da nimamo več represije, ampak naproti temu pač dve različne obliki afirmacije. V redu. Zdaj, če že govorimo o tem, da je meja nujna, da imamo neko nujnost meje, to ne apelira na to, da gre za nujnost neke specifične meje ali pa da gre za nujnost nekega specifičnega razmerja sil, ampak nasprotno ravno za nujnost tega, da je neko razmerje šele lahko naknadno vzpostavljeno, da imamo pač najprej pač nek prazen prostor, ki predstavlja pač bojišče, ki načeloma pač ne privilegira pač dobene pač pozitivnosti kot take, ampak ki pa bo zmeraj zapolnjen z neko nasilno konstelacijo, kjer posta pač ne vem, dve sile pač ne vem, stale v konfliktu, ki posta pač zamejena z druga z drugo. Posledično lahko rečemo, samo ni treba pač se ne sme razumeti v običajnem smislu, na nek način pač, kjer se bo pač odvijala dejansko pač bitka za teritorij. Modeli pač te druge interpretacije, ki preprosto govori pač v asimetričnem razmerju, so pa pač na primer Boulengrijevo zgodbino Odisije, to je bil pač nek tip v 18. stoletju v Franciji, kaj pač ne vem, ko je bilo treba pač ne vem, Ludvik v 15. potem, ko je pač ne vem, Sončni kralj pač umiral ali že umrl, pač podati neka poročila, kako pač ne vem, se pač kako vladati v bistvu, ne. So pač ne vem, njegovi pač državni uradniki so napisali pač ne vem, tem celotno zgodovino Francije, medtem ko je Boulenger, ki je bil pač predstavnik aristokracije, ki je takrat pač ne vem, zgubljala na moči, njemu je bila pač ne vem, podeljena vloga, da to ta poročila pač, ki je pač so bila neizmerno obsežna, da pač posreduje bodočemu kralju, ne, in je napisal pač noter pač nek ogromen uvod, kjer je pač proti pač teoriji oblasti, ki zmeraj govori pač o neki enotnosti, suverenosti, neki notranjosti, ki se pač poistoveta s kraljem, pač pokazal pač ne vem, zgodovino pač boja med razcepljenost družbe med ne vem, aristokracijo in plebsom, med talijo med aristokracijo in kraljem, povezanosti kraljem, plebsom in tako naprej, se pravi pač ne uvede pač neko pač binarno razmerje, iz katerega se bo pač kasneje pač ne vem, po velikih ovinkih razvil tudi nekaj takega, kar je pač ne vem, Marksov razredni boj naprimer, no. V redu, ja, pa seveda pač ne vem, Foucaultova analiza oblasti pa Nietzscheova mehanika razmerij med silami. V redu, zdaj smo pač, ne vem, s topološkim delom smo končali. Rezultat je bil torej kaj? Imamo prazno mesto, ki razmerja med silami na nek način pač omogoča, ravno s tem, ko pač ne, ne privilegira dobenega naprej, in imamo pač, ne vem, nujno zapolneno zmerje pač z določenim razmerjem sil, kar je mogoče podobno, kot, ne vem, pri Derridaju, ki pač ne vem, izjava, da ni nekega pač izvornega konteksta, ne pomeni to, da je pač ne vem, vse skupaj pač dekontekstualizirano, ampak zmeraj so pač ne vem, samo kontekst in pač ne vem, neke izvedene pač konstelacije pomena in tako naprej, no. V redu. In zdaj bi prišel na tisto, kar čemer bi rekel, drugi del predavanja je to, ki se bo povezal na neko specifično ekonomijo, medtem ko bo potem pač tretji del, pač kot sem že večkrat napovedal, govoril o tipologiji. Zdaj, tisto, kar smo lahko razbrali iz prejšnjega dela, je, da nobena topologija oziroma to prostorsko razmerje med silami ni izvorna. In posledično terja pač nek akt, s katerega se producira.
Tukaj sem pač kar direktno, pač en tisk model, na katerega se bom pač klisoval, pre katerega sem pač to produkcijo pač pojasnival, pre katerega sem tudi pač osnovne lahko pač oblikoval nekaj take, kar je pač absolutna produktivnost in pozitivnost, pač nemoralen model učinka in tako naprej je Bataille model obče ekonomije, ki ga razvije v tro, pač v bistvu trilogija, pač trije zvezki so prekleti delež, kaj je o obči ekonomiji oziroma o konsumciji, tem zgodovina eroticizma, pa na zadnje pač suverenost. In ja, pač šlo mi bo ravno pač za razliko med tem, kar bo Bataille imenoval obča, med tistim, kar bo Bataille imenoval omejena ekonomija. Zdaj, mogoče zaradi enostavnosti je najlažje, če začnemo z omejeno, ker je na nek način bolj blizu predstavam, ki jih pač nem sami gojimo pač v razmerju do pojmov produkcije, do ekonomije in tako dalje. Ne? Zdaj, to omejena ekonomija je kaj? Preprosto dejstvo, da je da ima vsaka pač sila neko težno, da se bodi si reproducira ali pa poveča svojo moč. Se pravi, da ima neko racionalnost, ki je instrumentalna, ki poseduje določeno navezavo na določeno smotrnost, ki bodi si pač postavljena v trenutek tukaj in zdaj, če govorimo pač o nekih konzervativnih gibanjih ali pa pač o neko prihodnost, če govorimo pač o določenih revolucionarnih pa na vse zadnje tudi pač verjetno pač reformistični gibanji, glede na to lahko hoče, pač ne vem, nekaj se razmerja vse bi jih spremeniti, koliko neuspešno je stvar debate, pač oziroma nima, pač neuspešno. No, ampak pač ja, na najbolj elementarni ravni gre za to, da če govorimo pač o nekom, ki je nadvladan, ta želi pač oziroma pač tendira k tem, da bi pač postal vladajoč in tudi pač nekaj tudi enakopravnost tukaj pač ni to, da bi se pač bi se oblast kar naenkrat izginila pač ne vem, da nasilja ne bilo pač sama enakopravnost in nas na vse zadnje spet samo pač še nek pač slučajen pač produkt, nekaj kar ni nujnega, kar pač ne vem, ima pač svojega nasprotnika, ne enakopravnost, proti kateremu se bori, se pravi, se pač posvetuje pač določen moment nasilja, se pravi pač tudi vem, po konstituciji ne vem, neke medialne utopične družbe, kjer bi enakopravnost in enako dejansko vladala, bi to na nek način pač pomenili, ja, pač še zmeraj pač neko nasilje, še ne drugega pač proti sili, ki jih je pač, ki je pač v preteklosti pač porazila. Zdaj, mislim, da je to sklicevanje na preteklost na nek način nujno, ker pač v nasprotnem primeru gledamo samo preprosto pač učinek, ki ga pač ne vem, postavimo izven pač ne vem, njegove vzročnosti, se pravi izven pač ne vem, procesa, samega, v katerem zgolj lahko pač neka stvar pač obstaja, pač v osnovi pač naredimo pač tautologijo, ne povemo nič, čisto preprosto pač ne vem, po spinozističnem modelu pač, če je dan določen vzrok, to implicira določen učinek, spoznava učinka, spoznava vzroka in vsebuje in tako naprej. No. Zdaj, ja, in v osnovi je, da govorimo pač o omejeni ekonomiji, pač dovolj, da govorimo pač o tem zelo elementarnem pač odnosu med vladajočimi in vladanimi, ker se načeloma v njem pač pokaže tisto, kar bo pač prisotno, tako rekoč pač ne vem, v vsakem razmerju si, ne glede na to, kako bo ta razmerja pač med seboj disparantna, ne glede na to, če bo šlo pač ne vem, za biopolitiko, disciplinsko oblast, če bo šlo za kapitalistična produkcijska razmerja, za ne vem, spolna dominacija in tako naprej, zmeri pač dobimo na nek način pač tolpočeno pač razmerje neenakosti in določeno razmerje pač dominacije. Ne glede na tip, no. Posledično je pač čista, pač osnovan, elementarni model, pač mislim, da je dovolj za analizo, da se lahko pač pri njemu pač postamo, ne. Zdaj, temu, da vsaka sila teži, da ima neko tendenco v svoji ohranitvi ali pa svoji akumulaciji, se pravi, če sem že govoril o ekonomiji, pač to, da se pač naprimer pač neka
sila ohrani ali pa da pač razširi svojo moč, na nek način pomeni, da akumulira samo sebe, da se pač producira. Tukaj pač imamo, pač, govorimo pač o ekonomiji, pač ne vem, v smislu dobrin. No? No in temu pa, da neko akumulacijo pač želi pač, ne vem, ohraniti ali pa pač, ne vem, razširiti. Če lahko rečemo, da želi pač, ne vem, ohraniti ali pač razširiti neko rezervo. Rezervo pač v smislu pač delčka same sebe, ki ga pač v boju pač noče zavreč, ki hoče, da ostane, ki je bil zato, da pač ne vem kaj, Heglova dialektika gospodar in hlapce, kjer pač ne vem, gospodar bo pač ohranil pač samega sebe, zgolj če bo pač ohranil tudi hlaps in tako naprej, nikoli ne bo šel pač do konca in pač tudi hlapca obil, ker bi s tem sam umrl. Potem se pač ohrani pač neka rezerva. Zdaj, ta rezerva je na nek način zmeraj pač postavljena v obliki pač anticipacije, zmeraj postavljena v prihodnost. Ne glede na to, če govorimo pač o konzervativcih, zakaj, ker pač na primer, ravno sama reprodukcija ni nekaj, kar je pač, ne vem, stalo na miru, kar je bila pač neka gola inercija, pač ne vem, ki bi nujno pač, ne vem, bivali ali kakorkoli že, ampak pomeni ravno to, da je reprodukcija, se pravi, da se mora vsakič naknadno reproducirati, to pač, ne vem, zmeraj pač na nek način pač implicira pač nek časovni razmik, se pravi, implicira to, da pač, ne vem, ekonomija bolj, kakor sicer pač vključuje prostor, o katerem sem govoril prej, ki proizvaja prostor, na nek način nujno teče predvsem po časovni osi. Zdaj, znotraj, če je bilo znotraj topologije, tisto, kar je bilo pač razlika med, moralna razlika med nenasilnim znotraj pa nasiljem zunaj, pa je pri primeru ekonomije pač ta možna pač moralna opredelitev oziroma pač ne vem, moralna ideologija, ki pač tukaj zmeraj pač ne vem, pač začne pač mediti vse zraven, če že govorimo pač moralni ekonomiji, zamejitev med produktivnostjo in neproduktivnostjo, ali pa učinkovitostjo, neučinkovitostjo, se pravi, dobimo pač nek zamejen, moralno opredeljen pojem učinka. Namreč, zakaj? Ker je pač, ne vem, produktivnost kot pojem na tem razmerju omejena na zelo pač ozko področje produkcije učinkov in ena produkcija učinkov kot take. Zaprav gre za nek zamejen pogled, ki bo pač, ne vem, nasprotoval v določeni spinozistični pač pozitivnosti substance, ki je pač preprosto, pač, ne vem, bo v celosti pozitivna, ki bo tudi pač Ki ni vezana na nikakršen smotr, ki bo nasprotoval tudi pač, ne vem, batajovski, pač v obči ekonomiji, ki bo pač, na primer, sicer govorila tudi pač, ne vem, o smrti kot nekem produktu, o mrliče kot nekem produktu, ampak bo ravno tukaj govorila pač, ne vem, bo o potrošnji, bo predvsem v angleškem prevodu je pač uporabljen pač izraz tako stalnica exuberance, mislim, da to kar brbotanje, vrbenje, da gre pač za neko pač nem presežno produkcijo učinkov, ki so tudi pač nem učinki smrti. Pač v osnovi niso negativni, ampak imajo pač nem pač svoje rezultate, preprosto pač nem zavrnjeno kupu trupel, kupu pač potrošnega materiala in tako naprej. Prav materiale, ki pač nima uporabne vrednosti. Zdaj, kot sem povedal že prej, se vsaka sila na tem razmerju na nek način pač formira kot naknadna. S tem se pač, ne vem, kot naknadna formirajo tudi pač njeni smotri, njene tendence, v katerih, če hočemo govoriti pač na zunaj moralen način, pač nujno moramo govoriti pač potem o partikularnih smotrih, o partikularnih tendencah, ne pa pač o tendenci kot taki. Te sile so prisotne zmeraj zgolj pač, ne vem, v okviru, te smotri so zmeraj zgolj v okviru pač neke topologije. Ta topologija pač v nekem prostorskem pač razmerju med silami, topologija pač zmeraj prisotna zgolj pač, ne vem, za tem antisimetričnem razmerju med temi silami, ki so zaradi tega, ker so med druge drugo zamenjeni pač implicirajo pač pojem nasilja.
Zdaj, to je bila zamejena ekonomija, se pravi, če omejimo poskus neke akumulacije, ki si špara določen prihranek, ki postavlja ta prihranek v prihodnost, ki akumulira preprosto pač, ne vem, omejeno, pač ni nujno, da ima zdaj pač, ne vem, moralno opredeljen pojem učinka, v vsakem primeru ga pa pač na nek način veže zgolj na neko samo pač, ne vem, zelo pač zamejeno področje. Zdaj, če smo trenek naden, če so neke sile pač v zgodovini tudi naknadne, če niso pa take nujne, iz tega nasprotno, tako se pač pomislim po obči ekonomiji, izpelje, da zgodovina kot taka sama ne obstaja kot proces, ki bi imel kakšno pol smotrnost ali pa subjekta sam za sebe, da bi bil pač še smotren subjekt zgodovine, se ne odvija za nikogar, ampak se pač preprosto samo odvija. Pač, naprimer, to je zelo pač skladno z Tisserjevo dikcijo iz, mislim, da je v Brani Tala, za Marksa, pač stalno v rabi, pač nekaj, kaj jo od Hegla povleče, pa zviša radikalnost, kjer se govori pač v zgodovini kot procesu brez subjekta, kot proces odnotra, z katerega pa so subjekti. In pač te subjekti so pač ravno pač ne, te specifične partikularne silice, ki so v konfliktu med seboj in zamejujo drug drugega. Pač. Prav tako bi se pa lahko sklicala neka spinozističen antifinalizem, se pravi antiteleologijo in na vse zadnje Betajevo občo ekonomijo, o kateri bom govoril. Zdaj, mogoče kratka opomba glede Althusserja in Spinoze v elementih samokritike je Althusser pač nekaj kritiziral svoj teoreticizem iz prejšnjih del, se pravi za Marksa, pa Brati kapital, je pač pripisal pač vplivu spinozizma, rekel, da zaradi tega pač ni videl, kako se že reče, vloge, pač kontradikcije in tako naprej. Ne. Zdaj, mislim, da dejansko tukaj pač en sklic na neke teorije, ki bi šla izven spinoze pri Althusserju, ni potreben zgodbo opomba, ker pač, ne vem, beremo naprimer pač Mešreja, imamo tam teorijo partikularnih bistev, se pravi, bistvo, ki so zmeraj pač neke pozitivnosti, ki so pač postavljene, pač ne vem, kjer pač dejansko pač obstaja pač razmerje pač ne vem, negativnosti, razmerje kontradikcije, pa pač preprosto pač razmerje drugih partikularnih bistv, kjer pač lahko pride do tega, da pač pogoj ohranitve enega bistva pač pride v nasprotju z ohranitev pogoj drugega bistva neke stvari. Potem bi lahko dal drugič, no. Zdaj, ja, če se premaknemo pa ta v obči ekonomiji. Zdaj, čist direktne preslikave. Čist direktne preslikave, tukaj pač mislim, da se ne da izpeljati. Ker namreč pri Bretaju gre za to, da pač, ne vem, vsaka akumulacija na neki točki pač zadane neko mejo ali bolj to pač, ne vem, meje, ki je pač opredeljena prek biosfere in se pač, ne vem, življenje, ki pač ne vem, vseka čez pač je pač preprosto pač, ne vem, ni zapisano na drugem kot pač nujnemu izmičanju. Če pa zdaj pač, če res ne moramo preslikati celotnega modela, pa lahko pač prehranimo predvsem tisto, kar mislim, da je pomembno, pač ne vem, če ga pač postavimo v razmer do mejne ekonomije, to je pač, ne vem, razumevanje smotrnosti, razumevanje ciljnosti, tendencije in tako naprej. Kot sem pokazal, je smotrnost namreč vedno neka zamejena akumulacija, ki je vezana na neko specifično silo, pač zavezanost nekemu cilju, ki preračunavanje učinkov, pač racionalizaciji, delovanje in tako dalje. Poanta obče ekonomije pa je v tem, da vsaka tovrstna akumulacija v zadnji instanci obsojena na propad, da ni kakršne teorologije,
pri čemer sami, kot sem tudi poudaril že prej, te produkti uničenja, mrliči in tako naprej, pač postanejo pač nek pozitiven učinek, se pravi pač nek presežek, ki je pač proizveden, gre v nič, ampak še zmeraj pač se ohranja kot neka pač pozitivnost, ki je pač naprimer, ko imamo pač mi mrtvega človeka, pač od njem ni prisotna, dobena pač potencijalnost preveč življenja ali kakorkoli, ampak je pač ne vem, ravno ta mrtev človek pač ne vem, izpolnitev določene potencijalnosti, ki je pač živ človek, pač ne vem, pač preko se dogovor, v nasprotnem primeru bi pač mogel govoriti o človeku, kot na smrt, in to bi pač preprosto pač ima smisel. Ja, pač kakršnokoli pa spustu negativnosti v tem viru lahko pač prijet zgolj pač na instališče, pač omejenega smotra, torej pač na instališče, omejene komilije. Lahko časa že govorim? Uro. Uro, še ena stran, da. No, ampak ja, vredo, gremo na hitro, so obče ekonomije, torej pač produkcija brez smotra, uporabnosti, torej brez zamejitve, na razliko pač neproduktivno, na produktivno dejanje, zato pač, kot sem že povedal prej, pač ne vem, da ta izmeri govoril pač ne vem o brbotanju bivanja, zato bo naprimer pač ne vem, je v formulo verotič potrebovanju življenja še v sami smrti, kar naprimer pač ravno to še pač ne vem, v tem pač produkciji učinkov pač ne vem, ki so pač ne vem, čeloma pač mrliči, pač ne vem, je pač ne vem, pač neko življenje. Prosim, da tega, kar je nekakva vzavnost. Zdaj, če sem govoril pač pri topologiji o praznem mestu kot tistem, kar omogoča, pač ne vem to, da se pač ne vem vzpostavlja specifična pač topologija, pač razmerje med sil pri ekonomiji govoril pač v nekem časovnem razmerju, ki pa isto načeloma prazno, ki pač način pač prte prihodnosti, ki je pač ne vem, skratka pač v zgodovini, ki obstoji zgolj v pač formaciji, pač nekih topologiji, pa pač v formaciji nekih konstelacij, pa pač v uničevanju, pač zunaj teh razmerij, ki pa se nuna pač poteka, če skozi čas skratka ni ničesar. Kar je pač, se pravi nekaj čim pridemo tega, da pač pride nuna pač ne skozi čas do produkcije določenih mej, posledično pač do produkcije nasilja. Zdaj, v redu, če se zelo na hitrco, da me obrnem še k zadnji točki, k tipologiji nasilja, pa problemu afirmacije. Pa za začetek na hitrco povzamem s tem, kaj smo mi pač, to zdaj v bistvu, se ne vem, če je treba, pač ne vem, kaj sama pač produktivna teorija nasilja. Gre preprosto za to, da ima pač vsaka stvar, pač vsakega vzroka sledi določen učinek, da izven teh učinkov pač ni preprosto, pač ni česar, ne obstaja, pač ne, pač nekaj potencijalno kar pula, ampak je pač preprosto to, kar se zgodi. To je to. Zdaj, v tem oziru bi mogoče izpredil tipologijo. Pač še en, če ste brali pač ne vem ta opis na Facebooku, sem videl, da se tam pač razmeri govori pač o neproduktivnem nasilju. In da v osnovi pač, kako smo pa pokazali zdaj, pač na nek način pač neproduktivno nasilje pač ni možno. Razen seveda, če pač preoblikujemo pač njegovo vlogo in ga pač premaknemo na mesto te pač na prazno mesto, ki pač omogoča topologijo in ga po drugi strani v nesmotrno zgodovino znotraj katere pač neke naključne pač topologije pač postavljajo, se pravi neka pač antismotrnost in iz prek tega bi lahko rekel na nek način, da sama zgodovina deluje prek modusa krutosti. Krutosti kot tistega nasilja, ki ga je Balibar v že omenjenem tekstu, pač nasilje idealnosti in krutost, opredelil kot nekaj, kar pač ne deluje po racionalnem kriteriju uporabnosti doseganih političnih ciljev, ki ni vezana logika Gewalt. Kako se zgovori? Gewalt? Gewalt? Ok, ja, pač preprosto pač na oblika nasilja, ki je pač ponovano v razmerju pač med silami, ki so vežene na oblast ali pa naproti oblast, se pravi v tem oziru na neko pač omejeno ekonomijo. Po drugi strani pa zdaj, kaj se zgodi z nasilji, ki pač potekajo pač znotraj te logike? Mislim, da moramo pač potegniti pač ročnico med reproduktivnim nasiljem, kot sem povedal že večkrat, in pa produktivnim nasiljem. Zdaj, kot sem že pač
preproduktivno, pač vsekakor je pač pozitivno, ker pač proizvaja nekaj, kar ni nujno, da bi bilo, pač, ne vem, ohranja nekaj v prihodnosti, ohranja neko mejo, medtem ko je pač to pač produktivno preprosto na nek način, da razporedi prostore. In tukaj bi se pač navezal na Nietzscheja. Ko bo Nietzsche na primer govoril o aktivnih in reaktivnih silah. So reaktivne sile zmeraj tiste, ki se vežejo že na vzpostavljene, pač, na vzpostavljene položaje in če že počnejo kaj, zgolj prehajajo med njimi, se dogaja zgolj premeščanje položajev, ki so pa že dani. Tisto, kar so pa pač aktivne sile, pa da dejansko stvar nek nov položaj, ki potem valjda pač vpliva tudi na vse prejšnje položaje, ki so pred dani, pač ne spremeni konstelacijo in s tem pač ne proizvede pač neko novo pač razmerje, neko novo topologijo. Zdaj, tukaj je z Nietzschejem nek problem, s čemer bom potem bom tudi zaključil. Namreč, da govori o dveh konstelacijah reaktivnih pa aktivnih sil, ki sta povezana na dve različne nadoločitve. Kot prvo bomo lahko tole afirmativno voljo. To pomeni, da je to volja, ki spodbuja pač pojavljanje nečesa novega, afirmacijo in tako naprej. Pač to je sprememo položajev. Po drugi strani imamo pač lahko negativno voljo, ki na nek način izniči kakršnokoli pač nejem subverziven položaj, pač nejem aktivnih silih, pač reducira na to, da so zgolj reaktivne, se pravi, da jih reducira na to, da se pač vsa pač igra oblasti pač odvija zgolj pač v položajih, ki so pač že pred tem dani. Naprimer, to so naprimer bi lahko rekli pač ne vem, volitve ali pa kaj take, kako je slovi pač ne vem, zamenjava Janše s Cerarjem, Bratuškovo ali whatever. Ampak zdaj problem je, da tudi pri negativni volji dejansko ne gre za negacijo. Gre predvsem za to, da se pač še zmeraj pač nekaj dela, nekaj ustvarja, ne? S tem pač je produktivno, nekaj afirmira, mogoče afirmira pač trenutni red, ampak to še zmeraj pač je pač določen tip afirmacije. Seveda drugačen kot tiste, ki je razmerja premešan, ampak afirmacija je pač stil pač. Se pravi, iz tega lahko pa pač ne vem, izpeljemo nek zaključek, da pač v nekih političnih bojih, ko že hočemo, govoriti, da pač, nikakor pač ne, ne smemo, pač, v bistvu ne moramo, če hočemo vedeti, kaj sploh počnemo. Po eni strani pač prisegati na nenasilje, po drugi strani pa tudi ne moramo pač, ne vem, se pač ustaviti na določenih pozicijah med afirmacijo in negacijo, ampak moramo pač govoriti pač nasprotno pač v različnih tipih afirmacije. To je bilo to. Zdaj se si, hvala Fiti, zdaj se odpre prostor za debato in mislim, da si bom kar uzurpiral prvo vprašanje v tej debati. Kako ne opravičujem se, če sem kaj preslišal, namreč vmes mi je v drugem delu že malo počasno začelo vtajati pozornost, nič hudega. Ampak moje vprašanje je preprosto sledeče. Nekje tam predvsej na začetku si omenil, kako ti sam pojem emancipacije se ti zdi pač užasa, nemo manj najboljših besed. Skratka, emancipacija kot ideja tega, da imajo ljudje ali pa konec konca živali ali pa karkoli že, neko potencialnost, neko nakopičeno moč, da so to in ono, vendar zaradi nekih specifičnih pogojev, takšnih in drugačnih, to ne more biti. Skratka, ideja je, da nekaj, da vsi te ljudje na nek, ali živali ali kakorkoli že, na nek način vsebujejo vso substanco tega, kar lahko so, vendar mora le ta samo nekako pride do izraza. In če je to recimo neka ideja emancipacije, potem se recimo lahko strinjamo, da je problematična in tako naprej. Ampak moje vprašanje je v bistvu rato drugačno, ne? In sumim, da se mogoče to povedal v drugem delu, ampak imamo barbare, ki so že del, ki so tisto, kar pravzaprav osnuje red, ki ga poimenujemo za nebarbarskega, v opoziciji
do zunanjih barbarov, nekega vdora. In potem se postavi preprosto vprašanje, a imamo lahko razlog, skratka razlog in ne vzrok, za to, da se odločimo za ene barbare pred drugimi? Ja, mislim, načeloma imamo lahko pragmatične razloge. A imaš? Pragmatične, ampak pač naprimer, kaj, če bi te barbare prišli sem, bi se znižila vrednost delo, pač dela, pač če se nočemo, kaj tazga, ampak pač v osnovi pač moralnega razloga pa ne moramo imeti, to je pač en floskol. Pač je, dominiraš ali si dominiraš, to je to. Ne, ampak z barbari mislim red, ki ga prinašajo, recimo. Skratka, a imamo, na podlagi tega, kar si povedal, a imamo razliko med nekim na podlagi nasilja vzpostavljenim redom in nekim drugim na podlagi nasilja poskušajoč se vzpostaviti, mislim, red, ki se poskuša vzpostaviti. Ja, pač, razlika je, pa sigurno, pač imaš neko novo topologijo, pač ne vem, kakšna bi ta topologija zdaj bila, pač ne vem, no, pač. A imamo lahko vsebinsko razliko? Ja in ne, mislim, pač na najbolj tisti abstraktni ravni po formi, pač ja, v obeh primerih gre pač ne, za barbarizem, nasilje, kakorkoli, za filtracijo barbarstva skozi civilizacijo, ampak pač po drugi strani pa, ja, pač imamo tako vsebinsko razliko, kot je naprimer pač razlika med biooblastjo pa disciplinskim dispozitivom. Ali pa naprimer med feudalizmom pa kapitalizmom. Ker očitno pač, kakor gre pač, ne vem, pri feudalizmu pa kapitalizmu za, v primerek za produkcijski način, ja, nikjer pa pač, ne, pač doben pa ni pač, ne vem, pač produkcijski način per se, enostav, pač sigurno pač obada pač popolnoma pač, ne vem, funkcionira za popolnoma drugačni logiki, ne. Ne počutim se, da ima vprašanje dobilo odgovor, zares. Ne vem, kako je drugega. Ali lahko na ob trenutku tranzicije iz feudalizma v kapitalizem, ko si že uporabil ta primer, lahko vrednotimo to tranzicijo iz neke pozicije, ki ni pač po tvoji logiki pač zgolj absolutno kontingentna? Ne. Hvala. Kar vzamete si besedo, prosim. Mene pa zanima, zelo vidim točno kako s tem, da rečeš vse nasilje, da rečeš, da imaš v nasilju, da ti nasilju, kaj rešiš, oziroma kako rešiš to, da se ti ta problem sem ne predstavi na področju, kjer vse nasilje. Ljubimer, če rečeš, pač vse je nasilje in tam imaš množstvo sil, ki se pač bori med sabo, imaš prvič to drugijo, ker rečeš, ena sila je dominantna, zakaj? Zaradi tega, ker je močnejša in močnejša je, ker je dominantna. Pač prvič je to pač čista totologija, drugič pa s tem pristaneš, da je ena druga sila manj nasilna, oziroma šipkejša in potem, če ta šipkejša, obstaj še ena, ki je šipkejša in imaš to lestvico in to je spet transgresija in moraš priti do konca do neke točke. Do te točke lahko paš s tem praznim mestom, kot odsotnostjo nasilja, ampak to je ravno pol nenasilje. In svet, zakaj bi pol to sploh podvajal? Zaradi tega pač ne vem, ker moraš predpostaviti pač določeno prazno mesto, čisto zaradi tega, da dobenega pač ne vem breda, pač ne vem specifičnega, tega zgodovinskega pač breda, pač nasilnosti pač ne vem ne privilegiraš kot njega. Čisto zaradi tega pač, vse kakor pač ne vem, Derrida pač podvoji, naprimer. Ina stvar, ki mi je dejansko jasna, ta prazno mesto. Sem. A pol pristaneš na to, da so manj nasilne sile in bolj nasilne in oziroma kaj pol je tisto nasilje, zaradi česa je močnejša in dominira, če ni pač večja nasilnost. To se pač pogleda v vsakem primeru pač posebej, se pač gre pogledati zgodovino, kaj je pač, kaj so vzroki, da so pač pripeljali pač neko silo na oblast, od ekonomskih in tako naprej, pač ni to, da bi pač se tukaj šlo za nek socialni darvinizem, da je pač nekaj pač ne. Ja, razumem, samo odmah imaš koncept manj nasilne sile, pa imaš še koncept manj nasilne sile. In torej imaš neko lestico in imaš nasilje in ne nasilje. Ja. Dejansko pa ne moraš reči, da je vse nasilje, ker rabiš to pač mesto, ne nasilje. Lahko
tako rečemo, no, pač ne vem, kjer je oblast, je odpor, neko pač nasprotovanje, pač na nek način pač vedno je, ne. Pač ja, je manjše nasilje, ampak ne pač zaradi tega, ker ga preprosto pač ne moreš pač izvajati, ker si pač podrejen. Če je to približno zadovoljivo. Ne sem. Se pravi, imaš potem nasilje, ki tako kot tisto bistvo, ki se razodene tekom emancipacije, ostaja v ljudeh. Se pravi, imaš nasilje kot neaktualizirano nasilje. Se se zmeri na nek način, aktualizira. Se kdo pravi, da se pač ne. Zmeri pač, če ne vidimo... Se pravi, kaj dali primer, kjer se nasilje ne more aktualizirati. Recimo, kjer imaš popolno nadvlado ene sile, ja, ampak zmeraj se aktualizira, ravno to je, pač če ne bilo pač dobenega nasprotovanja, če ne bilo pač dobenega pač odpora proti neki sili, potem pač tudi nasilje, pač ne bi bilo te sile kot take, pač ne vem. Te več nirvana. Ja. Če malo fanta, da sem, da ne moreš tega reči, ne može vse nasilje, ker zapadaš čisto to teologijo, razen če imaš pač ja to prazno mesto, ko ga pa uvedeš, ampak pa spet nimaš cele strukture polne, ampak ti nekaj manjka in pa dejansko lahko se rišeš. No? Popravno možeš spet reči, da vse, kar je nasilje. Imaš ja, pač ta elementa nasilja. Nujno, kar pa pač ne vem, na enak način, kakor pač ne imaš pri Altiserju, pač v redu, lahko rečeš, pač ne vem, obstaja, pač ne vem, dobena, pač ne vem, transhistorična ideologija, kar pa ne pomeni, da pač ne vem, v osnovi pač niso posod pač materialne prakse, ne, na nek način pač posod imaš ideologijo, ne. Kaj pa, še tu prvo vprašanje, ki sem imela, kako se definira, katera sila je močnejša, ker pa če rečeš, močnejša je tista, ki je dominantna, dominantna je zato, ker je močnejša, ki je ta kriterij. Ja, se trg. Ja. Preprosto pač le s položajem v, tega, ne vem, kako, na tak način, kar bi na primer lahko pač ne vem, definiral, zakaj pač ne vem, pač buržoazija močnejša, pač od proletariata, pač če greš pogledat, pač ne vem, zgodovino primarne akumulacije. Ampak pa imaš avtomatsko en mislim, element. Mislim, naknadno lahko šele pokažeš, ja. Pač zmeri na koncu tista sila, ki se je izkazala. Sam verjetno smo zdaj spet samomer premestili. Potem faktično je močnejša, ko je pač enkrat povlada. Ja, to je rezultat pač. Ja, ampak moje vprašanje, kako je možno po tvoji teoriji, da je sploh močnejša? Če nimaš šipkejše cilje, če nimaš ne nasilja, če imaš te transgresije? Če imaš recimo če imaš recimo inkomenzurabilne smote, kaj se zgodi v tem primeru? Sem se tudi govoril o drugem delu, pač. A ja, no, vse to, kak sem preslišal. Pač preprosto, pač ne vem, imaš sile z različnimi tendencami, ki so pred seboj pač kontradiktorne. Ja, kako če niso? Mislim, kako če fucking so, pač. Ne, hočem reči, ti imaš recimo situacijo, ki jo, ampak rabiš tukaj še recimo, da to, kar bom zdaj rekel, je potrebuje še tretjo silo. Skratka, ti imaš neko silo, ki izvaja svojo oblast nad drugo silo. Ti imaš drugo silo, katere smotre so tako drugačni od smotre prve sile, da izvajanje oblasti prve sile na drugo silo, druga sila sploh ne dojema kot izvajanje oblasti, ampak je to problematično zgolj iz vidika tretje sile. Kaj? Ne razumem, sorry. Lahko nadaljujemo, kaj ste. Ker ponovat v nasilju govorimo, da je neka asociacija fizično nasilje, ampak recimo v neki normalnem stanju kapitalistične biološke biooblasti je ponovat fizično nasilje zelo omejenem in časovno omejenem položaju in tudi ponovat ni neko zelo nečemo na velike skelu. Ponovat se potem v neki taki normalni razmerah predvsem izvaja neka ekonomska, pravna, teoretična, kulturna nasilje. Kakšno ima potem vlogo fizično nasilje, glede na to, da kada se nekdo upre, recimo, ekonomske nasilje, bo tisti institucionalni akter, ki ga izvaja, uporabil
fizično nasilje, da zatre nek upor, ali potem fizično nasilje zmeri nekje v zadnju, deluje kot neka grožnja, porog za to, da se lahko ostale vrste nasilja dogajajo, izvajajo in kakšne potem razmere med njimi. Ne vem, če bi rekel, da je ono, da je pač se zmeri gre pač v zadnji instanci, pač ne vem, za fizično nasilje, pač potem bi pač ne vem, verjetno pač ne privilegiral pač nek model vojne ali pa neki ta vred to razširil pač čez celotno polje, pač... Če je ekonomsko neko nasilje izvajanje ogroženo, da se ne more pač izvajati... Ja, se so pač, ja, sigurno pač ne vem, so potem pač ne vem, pač aparati, ki pač v določenih pač primerih pač nastopijo z odkritim pač fizičnim nasiljem, ali drugače pač simbolno nasilje in tako naprej pač ni pač zvedljivo vse na drugo. Pač jaz sem tukaj šel pač govoriti samo o tem pač ne vem zvotraj pač vsake pač ne vem te zadeve, tako kot pač ne vem pač produktivnega kot reproduktivnega nasilja bi se dal pač potegniti pač še dodatne nijanse pač med odkritim fizičnim nasiljem, simbolnim nasiljem in tako naprej. No. Ni da bi bilo fizično nasilje kaj dosti bolj specifičnega, ali pa da bi isto kar bi potrebovalo ostale oblike nasilja? Ne bi bilo govoriti o mislih. Lahko rečem edin, da je pač edina, ki je pač res eksplicitna, tako da se pač ne vem, ne dela, da je ne nasilje, kar je pač ne vem, simbolno nasilje vzgoj in podobno se pogosto kaže kot nekaj pač ne vem, vsaj v Balibarma nek primer, ki se na Bourdieu sklicuje, ravno s tem, da pač ne vem, vzgoja ni nek tak lep, pač ne vem, spontan, tkanski proces, kjer zgolj nalagaš na tabulo rasa in tako naprej, ampak se zmeraj na nek način pač implicira pač ne vem, izničenje pač tiste individualnosti, ki pač ne vem, se potem pač, ki je bila preuzgojena, ima pač kaj frazo, pač ne vem, da bi sestavili duha ali telo, moramo razstaviti duha ali telo, pač nekaj tako rečem, no, pač to. Ampak načeloma se pač ne vem, določeni pač ne vem, spektri tehnik, ki v osnovi pač imajo pa sigurno pač en kalpi sile, nasilje in tako naprej noter, pač ravno kaže, kot da to niso. Tega pri fizični moči bo pač ne vem, kaj da težko pač zanikaš, gre zgolj za to. Ja, pokoj bo to kaznovano oblastjo, pa biološko oblastjo je potem predvsem ta razlika, da se neko eksplicitno nasilje fizično skrije za to simbolno obvladovanje. Ja, verjetno ne vem, kot razvoraljstvo biopolitike nisem bral, sem tisto zadnje predavanje iz Družbe treba braniti. Tam imaš, na primer, pač, biopolitika pač ne odbije pač fizičnega nasilja, ga takega zgolj pač ne vem, fokusira ga v večini, saj v večini liberalnih primerov na določene zelo zamejene področja, medtem ko pač ne vem, pri nacizmu imaš pa pač na primer, imaš še zmeri pač biopolitičen dispozitiv, ima pač ne vem, pač odkrito pač fizično nasilje na vseh možnih pač rangih, ne. Še kakšno vprašanje? Sicer pa mislim, da lahko nadaljujemo neformalno z pogovorom. Hvala, Matija, Jan.